Spoštovani direktor, spoštovani zbir, začenjamo tako drugi del našega današnjega sobivanja. Z nami so imenitni sogovorniki, prihajajo iz gospodarstva in prav tako tudi je pod namenom današnjega srečanja prenosa znanosti Univerze v Ljubljani z izzivom, kako in na kakšen način lahko soustvarjamo še boljše sodelovanje ali pa celo odkrijemo kakšno novo med univerzo in gospodarstvom. Ampak za začetek bomo prikazali en film, ki smo ga ustvarili v zadnjem času tukaj na univerzi in ki pravzaprav govori o nas in predvsem študentih. Gospoda Petriča, gospoda Pokornika, gospoda Podobnika in seveda tudi profesorja Beštra. Pravzaprav ste vsi na svoj način, nekateri bolj, drugi manj vpleteni v gospodarstvo. In morda kar za začetek, gospod Petrič, nedolgo tega je tudi pri vas poteklo eno tekmovanje. Pravzaprav ste iskali nova znanja. Kako in zakaj in s kje so pravzaprav prišla? Ja, res je, imeli smo prejšnji teden podelitev priznanj, podobno kot ima univerza danes, Pokanimo znanje, kjer je sodelovalo 17 diplomantov, ki so predstavili svoje naloge in potem smo se na kraju odločili, katere so najboljše, seveda zbrali smo tudi 3 najboljše, med njimi je bilo zelo težko odločitev, kako rečem. In zbrali smo kar sofisticirane
gospodarstvom, koncernom Korektor in med raznimi fakultetami pokazala določene pozitivne lastnosti in pozitivne rezultate. Kaj ne rečem, dejstvo je, da je danes gospodarstvo, vse tako je tudi v svetu, brez upetosti v inštitute znanja in brez upetosti v fakultete, povezave s profesorjem, dejansko, lahko rečemo, tako kot je bi voz tekel po zelo ostrem pisku. Dejansko potrebujemo te podplate, s katerim se potem lažje prebijamo naprej. In to, če bi lahko rekel, da pred 20 leti praktično, ko smo še staro strukturo menedžerjev, kako je da Korektor še v lokalno usmerjeno podjetje, te potrebe niso bile tako velike, kot so danes. So pa te potrebe zelo velike. Te sodelovanje, če kasneje, lahko tudi povem, koliko projektov imamo za inštituti, čisto konkretnimi znanja inštituta Jožeta Štefana, Kemijskim inštitutom, seveda tudi za ustreznimi fakultetami. Morda že kar lahko na začetku izpostaviva kakšno zanimivo prakso iz zadnjega obdobja, drugačno kot nekoč, ne samo skozi diplome, magisterije, zanimive inovativne ideje. Lahko je kar neštem čisto konkretno, da potem poznate. Poglejte, skupaj z inštitutom Jožeta Štefana smo delali projekt obdelave površin s plazmo. Tukaj smo tudi Puhovo nagrado, in sicer dr. Mozetič, dr. Cerbar in naš šef razvoja, gospod Lodin Kumar. Trenutno sodelujemo z inštitutom Jožeta Štefana na področju projekta platforme za vizualizacijo kamer, kjer je predvsem osnova prepoznavanje vzorcev in seveda tudi populacije ljudi. Tu zraven je nosilec tega projekta Inštitut Jožeta Štefana, član je Korektor Group, imamo pa še 20 zunanjih sodelavcev, zunanjih univerz, ki v tem projektu sodelujejo. Strojno fakulteto sodelujemo trenutno na tribologiji, to je drsne lastnosti materialov, nov projekt, kar je tudi del te naloge, ki je eno od teh 8 nalogov na področju obdelave odpadnih vod z mehansko kavitacijo kot alternativa akustični kavitaciji. Tukaj smo predelali črpalko v generator mehanske kavitacije. Seveda delamo tudi na področju sušenja blata za aplikacijo čistilnih naprav. Z elektrofakulteto smo delali vrsto projektov na področju izračunov za elektromotorje, akustična analiza transformatorjev in moram priznati, da smo v zadnjih 2 letih res v Sloveniji napravili 400 kW transformator, ki je deloma v glavnem znanje naše firme Vrčevuča, Korektor Petre, seveda tudi sodelovanje z elektrofakulteto s profesor dr. Denasijem. Na Kemijskem inštitutu delamo na področju raznih analiz in tudi na naravoslovni tehnični matematiki fakulteti, kjer delamo predvsem na področju razvoja konformne tehnologije. Ta tehnologija je včasih, recimo, bila se na Finskem, pa v Nemčiji, mi smo jo danes sami prinesli v Slovenijo, nimamo razvito v regiji. In tudi mednarodne povezave imamo z Fraunhoferjem inštitutom, kjer delamo določene projekte in seveda zadelujemo tudi z njimi, imamo tudi tako imenovane konference malih pogumov. Naštel sem jih nekaj. No, nekaj tako. Kajti vemo, da tudi vi sodelujete kot in vaši sodelavci, kot predstavniki gospodarstva, ko pridete v razred, predavate, tako rečem, prenašate dobre prakse tudi iz podjetij, neposredno v učilnice. To sem pa pozabil povedati. Tako, tega je veliko. To sem hotel povedati. Imeli smo in zelo dobro sodelujemo, če je po mojem področju, škoda, da sem pozabil, to, kar se tega govori, bilo tehnično področje. Res sodelujemo dobro z ekonomsko fakulteto, s profesorji na ekonomski fakulteti, kjer dobivamo res dobre kadre z njihove strani MBA in nam pošiljate kadre ljudi, ki so tudi pri nas že danes zaposleni. Delujemo na področju izobraževanja kadrov, konzorcijskega študija
naprej pa še en stvar, da vam rad povedal, kjer bo to sodelovanje, in to je ta prilika, da to ne povem. Slovenija potrebuje dober kader, ki je v stanju to podjetje in restrukturirati podjetje. Ta kader mora imeti znanje, tehnično znanje, ker nam tega primanjkuje v Sloveniji in mora biti nadgrajen za ekonomske znanje. In to se zdaj pogovarjamo v okviru našega sveta za razvoj, da bi izoblikovali neko poseben model študija na ekonomski fakulteti, v okviru katerega bi mi od 25 do 50 takih menedžerjev, ki imajo to znanje, zgradili in se seveda financirali bi to banke in tudi potem osnovo, da lahko te banke, da lahko te menedžerje potem pošiljamo v podjetje za restrukturiranje podjetij. Tu bo posebej nadgrajen program, kakšno znanje naj bi tudi pridobil. Najlepša hvala. Več kot zadovoljni zločenic za zanimivo diskusijo. Povezovanja delujejo preko inštitutov, preko univerz in tudi na inštitutu Jožef Štefan je vrsta naših diplomantov, doktorantov, tako da preplet deluje. Gospod Bobinac, pravzaprav največje mednarodno slovensko podjetje, malce tekmujete letos Krko po stopnji izvoznosti, vendarle vemo, kabeli morajo biti mednarodno ne samo konkurenčni, ampak seveda tudi z aktualnimi znanji. Kako Gorenje spremlja to povezovanje med univerzo v Ljubljani in gospodarstvom? Ja, lep pozdrav še torej z moje strani in hvala organizatorju za povabilo. Sem zelo počaščen, sem zelo vesel, ne nazadnje, da lahko z vami malo podelim nekaj razmišljanja. Še posebej zato, ker mislim, da je v Sloveniji ogromno znanja. Tisto, kar nam včasih zmanjka, pa je nekako to znanje povezati, pa mogoče zabiti kar bolj več v tem smislu, da bi slovensko gospodarstvo bilo še bolj učinkovito. Kar se Gorenja tiče, lahko rečem, da mi delujemo seveda v neki panogi, ki je izrazito zrela panoga, to so gospodinski aparati, to pomeni, da je absolutno presežna ponudba, kapacitete so preprosto velike in to pomeni samo en velik pritisk na cene. Če si podjetja znotraj te panoge ne uspejo izboriti neke konkurenčne prednosti, za katere pa je težko seveda, ker se vsi prizadevamo biti prvi ali pa drugi in zmagati na olimpijadi ali pa vsaj kako medaljo dobiti. Tako da znotraj te konkurenčne bitke mi ne pristajamo samo na to, da bi se borili na cenovnem področju in ravno zato je treba to konkurenčnost iskati v inovacijah, v dizajnu, v posebnih poslovnih modelih, pri odnosu do porabnika in tako naprej. Ja, ravno na ravni porabnika je mogoče tista razlika Gorenja do ostalih slovenskih uglednih, tudi mednarodnih podjetij, kajti mi resnično za svojo lastno blagovno znamko Gorenje stopamo v domove končnega porabnika. Mi smo tipični business profesional in ob vsem spoštovanju do veliko ostalih, ki vrhunsko delajo, mi imamo še en dodatni izziv, temu pa se reče ne samo razvijati dobre izdelke, inovativne, ampak hkrati prepričati končnega porabnika, da bo vzel Gorenje, ne pa Samsung, LG, Whirlpool, Electrolux in tako naprej, v svoj dom. Zdaj, te, ki sem jih naštel, pa jih nisem naštel slučajno, so pa taka podjetja, ki imajo 150 ali 200 milijard prometa. In predstavljajte si, da podjetja recimo 3 ali pa 4% celotnega prometa dajemo v raziskave in razvoj. In seveda neka multinacionalka iz Koreje, ki sem jo prej omenil, torej na leto vlaga v raziskave in razvoj 6 milijard, kar je 5-kratni promet skupine Gorenje. Oni pa samo v raziskave in razvoj. In seveda, kaj ste hotel s tem povedati? Moja iztočnica je naslednja. V Gorenju ne znamo vsega narediti sami. Zato je naše povezovanje z univerzo, z inštituti, kjer je ogromno znanja, še posebej pomembno. Zdi se mi, da se stvari izboljšujejo v tem smislu, da je nekako zavedanje na eni in na drugi strani tako, da pravzaprav neko podjetje ne more samo razviti vseh zadev oziroma se ne more iti nekih baznih raziskav, ker preprosto na to nivo potencialov, da pa so posamezni laboratoriji, inštituti in v Gorenju odlično sodelujemo, lahko rečem, strojno fakulteto. Profesor Širok, recimo, kot en dober primer zglednega sodelovanja na področju laboratorija za globinske stroje, pa potem profesor Beštar, sem vesel, da je danes tu z fakultete za elektrotehniko in tako naprej. To so absolutno primeri zelo dobrih praks, pa inštitut Jožefa Stefana, pa Elektroinštitut Milan Vil
Maribora in tako naprej. Trdim, da je smiselno za taka podjetja kot je Gorenje, pa čeprav se borimo na mednarodnih trgih z največjimi multinacionalkami, da imamo na nek način v vseh teh centrih znanja, zunanjih laboratorij ali inštitutih, neko podaljšano roko naše osnovne dejavnosti. Samo na ta način smo lahko vsaj do določene mere konkurenčni tistim največjim. Zato se mi zdi, da je ta povezava ključna. Mislim, da je tema, ki jo danes Univerza v Ljubljani odpira, absolutno prava. Rektor, prorektorica, mislim, da ste pravo temo zbrali. Bi pa tu rahlo ošvrkno ne samo veliko univerzo, ali pa inštitut, ampak tudi industrijo kot tako, ker se mi zdi, da je sodelovanje vedno dvosmerna cesta. In če ga ni dovolj in nikoli ga ni še dovolj, mislim, da se mora takrat obe strani rahlo nekaj predpisati. Imam pa vtis, da vsaj na ravni podjetja, ki ga vodim, se stvari izboljšujejo vsaj do te mere, da se vedno več inženirjev, doktorjev znanosti, magistrov in tako naprej zaveda tega sodelovanja in vedno bolj smo odprti. Fino bi pa bilo, da bi tudi na univerzi se akademska karijera gradila ne samo na račun člankov in ostalih, bi rekel, postopkov za habilitacijo, ampak tudi na račun nekega dobrega udejstvovanja v praksi. Ali pa če hočete na drugi strani, da bi pa tudi nek pravno-formalni okvir, ki ga pa mora zagotoviti država, postavil tako, da bi lahko inštituti ali pa univerza s posameznimi deli skupaj s podjetji ustanovila, zakaj pa ne, kakšne start-upe, ki bi lahko potem konkurenčno delali v nekem okolju. Kar pa danes zakonodaja v tem trenutku še vedno ne bo mogoče. Ne bo to dovolj v moje spremembe. Najlepša hvala za uvod. Naj povem, da smo v uvodnem delu tega dogodka predstavili prav vse te elemente od start-upov do seveda spin-offov, kot jim rečemo, predvsem pa prenosov patentov in tudi izumov in inovacij seveda na mednarodne trge. Mislim, da tudi Gorenje tukaj črpa iz nabora prav diplomantov Univerze v Ljubljani, imate kar nekaj mladih raziskovalcev iz gospodarstva. Mislim, da tudi kolektor ima to izkušnjo, ampak eno zelo zanimivo izkušnjo ima pa tudi dr. Aleš Podgornik. Zelo zanimivo je bilo prebrati oceno ene od sodelavk iz Hobika. Imamo srečo, da se hvalimo z njim, prosim lepo pazljivo. Je dragoceni del znanja, prenosa znanja, nosilec patentov, tisti, ki ustanavlja podjetje in hkrati še zmaguje pri partnerjih na trgih. Gospod Aleš, lahko več poveste o svoji poti, zdaj imaš tudi naš diplomat. Ja, hvala lepa za besedo, lepo zdrav se skupaj. Malo je egzotično, ja, tako mogoče ne tipično. Takoj po faksu, zaključil študijem, kar je bilo nekako sočasno za osamosvojitvijo, ni bilo pravih možnosti za zaposlitev v Sloveniji namreč. Takrat so bile tudi prve možnosti na nek način za podjetniško udejstvovanje. To so bili res malo drugačni časi in jaz danes zjutraj sem imel tudi priložnost prisostvovati, sem prav vesel, koliko se je ta miselnost, recimo pa dojemanje spremenilo v teh letih. No, takrat je bilo še precej redko in takrat smo se našli trije na kupu, rekli, dajmo se probati malo igrati, če se da s tem preživeti še toliko lepše. Tle moram tako povedati, kot je bilo že danes omenjeno, tudi takrat brez sodelal z univerzo, z inštituti, kot delati večje podjetja, tudi pri nas ne slučajno ne bi mogli. Mogoče en poseben izziv, ki je predstavljal in verjetno se srečujejo sploh start-upi, pogosto je to, kako reči, da si dober, ker cel svet to pravi in vsi so najboljši, sploh ni. In tle je mogoče ena specifika, ki smo mi takrat razmišljali, smo rekli, ok, glede na to, da smo v high-techu, kaj lahko narediš, rabiš nekaj neodvisne recenzente, ki ti bodo to nekako priznali. In zakaj smo se mi konkretno odločili, da bi šli preko znanstvenih objav in nastopati. Seveda, zato moraš biti dober, moraš imeti nekaj novega, moraš imeti ustrezno vizijo za stvari, ki prihajajo. Je pa po drugi strani krasno, ker potem ni treba reči, jaz sem najboljši, ampak lahko rečeš, gledajte, ta pa takega vsi poznate, to pravi. Tako da, to je povem prav. Torej, če malce pojasni, Nataša, znanstvena odličnost vam je pravzaprav odprla vrata tudi v podjetništvo. Tako, jaz bi rekel obe smeri. Po eni strani, kot smo že danes slišali, je ključnega pomena, da si upaš nekaj narediti, nekaj garancij ni.
tveganje je veliko, je pa nekaj, kar mislim, da skozi to, kar smo se tudi danes pogovarjali, je pomembno, ne, da se zavedamo, da moramo, da si upamo. In čist naša osebna izkušnja iz tujine je bila tudi, da noben nas ne podcenjuje. Ne. Sicer se mogoče čudijo, tudi tam so bile kakšen high-tech, vedno manj, ampak 15 let nazaj je bilo tako, ne, ker so nas vsi smatrali pač državo vzhodne Evrope. Ampak ko si tam, ko se dokažeš, si napovreden. Tako da nimamo se česa sramovati. Torej, znanje vas je naredilo enakovrednega globalno, lahko rečemo. Odbija se pa reči naprej, ne, pravzaprav vaša pot teče res tudi na osnovi uveljavljenih patentov in skozi center odličnosti, ki je tudi eden od elementov prenosa znanj, zagotovo ste še razširili te tržne poti in mreže, ste aktiven član Obika. Profesor Glišter, ko ste tole poslušali, mi pa ste šli so tole pot v profesorskih čevljih, ustanovili laboratorij za telekomunikacije, odlično sodelujete z marsikaterim slovenskim podjetjem, študente navdušujete z Open Labom, širite multimedijo. Kako je zdaj, kakšna je vaša refleksija na slišano gospodarstva? Ja, hvala lepa za povabilo. Res eminentna družba. Tudi to, kar sem poslušal, bi lahko takoj pripisal. Izkušnje so take, da je pač, se bom kar navezal recimo na šport, ki ga Romeni tudi zelo podpirajo. Treba imeti talentirane ljudi, in potem treba imeti pravo okolje in treba je ogromno truda in potem seveda stvari pričnejo uspevati. Mi smo gradili našo zgodbo in še zdaj na dveh ključnih stepnih. Mi smo se že pred 30 leti na fakulteti, pa tudi v laboratoriju za komunikacijo odločili, da bomo intenzivno sodelovali z industrijo. Torej, ja, znanstvena odličnost kot predpogoj, to je nujno, ampak to je verjetno do 3/4 kozarca, ne. Do vrha kozarca je pa treba potem to še skušati pokazati v praksi in pa v sodelovanju s podjetji. To smo se odločili in seveda to je pa nekaj časa precej nenavadno. V zadnjem času sem pa kar navdušen, ker zadnjih 7 let je pa to mainstream, to je zdaj aktualno, to je zdaj nujno, tukaj nam pravzaprav kriza pomaga, ker dokler se da na lažji način zaslužiti denar, potem ni treba vseh teh povezav, pa vseh teh inovativnosti, pa dodatnih pristopov. Drugi steber, na katerem govorimo, so pa talenti. Kako mladega človeka že čim prej, v osnovni šoli, v srednji šoli poslušati, skušati najti to inovativnost, to inspiracijo, v kateri je tudi profesor Steinbach danes govoril, da v bistvu je tega premalo, ustvarjalnost, inspiracija in kako potem ga spremljati in na koncu podobno kot v športu. Če začneš selekcijami, potem enkrat dobiš svetovnega prvaka, tudi enkrat dobiš, če ga spremljaš, čez nekaj let odličnega diplomata, ki ima mogoče tudi nekaj podjetniške žilice in seveda mi vse te oblike nudimo. Je pa ključno, še enkrat se vrnem tja, da je to treba delati v sodelovanju z okoljem. Če si samo vezan na članke, tukaj se bi kar zelo vesel, da je gospod Gubinac to omenil, ker je drugačna teža, če to pride strani gospodarstva. Torej, ne smemo biti zavarovani samo v članke, je potrebna ta znanstvena odličnost, ampak temu je treba dodati še dodatne stvari, to prenosno prakso. In to je treba pametno kombinirati. To ne možeš kombinirati, če imaš dovolj velike ekipe. Torej, ni vsak za vse. Ne moramo zdaj reči, da bo vsak profesor in odličen znanstvenik in podjetnik. Ampak v eni dovolj veliki ekipi, imamo ekipo 50 ljudi, se pa da ta znanje skombinirati med seboj. Tako da imaš nekaj takih kombinacija, potem je tudi model za nove uspešne zgodbe. Ja povem za ilustracijo nekaj številk, 680 uporabnih projektov v vrednosti 10 milijonov evrov je lansko leto Univerza v Ljubljani ustvarila, pa prav s takšnimi predstavniki gospodarstva, kot ste vi danes, torej te oblike tečejo, seveda smo pa vedno lahko še boljši, omenjali smo podjetništvo, inkubatorje, start-upe, seveda tudi tvegani kapital, omenjali smo seveda tudi zelo dobre primere prakse s področji humanizma, umetnosti in družboslovja, ampak vedno smo lahko še boljši, gospod Gubinac, kaj bi vi svetovali zdaj morda v univerzi, na drugi strani seveda pa tudi vam v podjetju vaših sodelavcev, kako lahko stopimo še bližje?
Pravi, tudi v Južni Koreji. Absolutno je. Morda bi še nekaj dodal čisto konkretnih stvari, ki jih mi zelo uspešno delamo z Univerzo v Ljubljani. No, ampak zanimivo je, da se je nekoč začelo z enim dobrim sodelovanjem na strojni fakulteti. Danes je vedno več tudi poslov z elektrofakulteto. Z biotehniško, pa bom kasneje razložil zakaj, absolutno tudi z ekonomsko in tako naprej. Pa bom postavil svojo misel v povezavi s končnim porabnikom. Pravzaprav vsa podjetja na svetu, ne glede na panogo na nek način, se mi zdi, da morajo imeti prav končnega uporabnika nekako v srču svojega razmišljanja. Tu je nedvomno ogromno priložnosti. Ampak dejstvo je, da je ta končni potrošnik bistveno drugačen, kot je bil pred leti. Sam nekaj primerov ne naštejem. Živi dalje. Danes vemo, da je kvaliteta življenja starostnikov tam po 80. tudi 85. letu bistveno drugačna. Razvijati izdelke, storitve za njega, mislim, da je to posebni izziv tudi v Gorenju. Potem ta porabnik je bistveno bolj informiran, bistveno manj zaupa samo blagovni znamki, če mu ničesar ne prinese. To pomeni, išče neke rešitve, ki so za njega v smislu preprostosti uporabe neka dodana vrednost in tako naprej. Tako da, mi seveda z Univerzo v Ljubljani sodelujemo na področju učinkovite porabe energije, učinkovite porabe vode, tehnologij, pranja, kuhanja, pečenja, priprave hrane, nanotehnologij. Tu imamo celo en poseben center odličnosti skupaj z inštitutom Jožef Stefan, polimerni materiali, termodinamika, dinamika hlajenja in tako naprej. Vsega je ogromno. Ampak, ko smo začeli mi v Gorenju razmišljati o končnem porabniku, še bolj podrobno smo ugotovili, da pravzaprav njega ne zanima kupiti najboljši pralni stroj na svetu ali pa hladilnik ali pa štedilnik, ampak želi uživati ob zdravi prehrani. In zato smo začeli mi sodelovanje in zelo dobro poteka, lahko povem, tudi z biotehniško fakulteto, kjer razmišljamo o tem, kako pripraviti hrano, da bojo v njej ostali vsi vitamini, vsi minerali, kar je potrebno, kako to hrano shraniti v vrhunskem hladilniku, fino je, da ne piše Gorenje seveda, in da seveda potrošnik ob tem zadrži vse tiste kvalitete, ki jih hoče. Tako da, moj nasvet za nas vse, tudi v slovenskem prostoru bi bil, prvič, zavedati se, da je končni porabnik tisti kraj, za katerega razvijamo, osnujemo vse naše ideje in bi bilo fino, da se tega zavedamo tako v industriji, kot tudi na univerzi. Moram reči, da mi je ta ideja od kolega Petriča popolnoma blizu, ker smo jo pred časom že poskušali lansirati in bil vesel, če bo zdaj potem tudi izvršena, ker idej je bilo že v našem prostoru kar veliko, običajno nam energije ali pa časa ali pa komu drugemu zmanjka pri eksekuciji izvršbe. Namreč povezovanje različnih znanosti tudi znotraj univerze apelira na izrazito veliko interdisciplinarnost. Danes so poslovni problemi interdisciplinarni. Jaz sem naštel samo z vidika Gorenje elektrotehniko, biokemijo, strojništvo, lahko bi govoril o računalništvu v oblakih, lahko bi govoril o psihologiji porabnikov, lahko bi govoril o tržiščih, distribucijskih kanalih in tako naprej in tako naprej. In jaz mislim, da naša univerza v tem trenutku še vedno izobražuje preveč sicer vrhunskih specialistov, ampak za reševanje konkretnih problemov v gospodarstvu, ne samo, da bomo sledili najboljšemu, ampak da bomo resnično trendsetteri na mnogih področjih, pa ravno neke rešitve, ki bojo lahko prinesli nekateri, ki razumejo različna področja znanosti. Naj dobro temu povem, da na naših interdisciplinarnih doktorskih študijih, ki potekajo skozi doktorsko šolo Univerze v Ljubljani, vse več povpraševanj pravzaprav nastaja ravno na interdisciplinarnih študijih, recimo biomedicina, statistika in podobno, ki povezujejo potem zelo različne vede in rešujejo prav takšne probleme. Moram pa reči, da mi je zelo všeč, da bomo bolj zdravo živeli, zato ker tudi univerza lahko pripomogla kaj k temu, kaj ne. Profesor Bešter je tukaj želel nemudoma nekaj dodati, tako da beseda je vaša. Hvala lepa. Ja, ta beseda o interdisciplinarnosti pa o povezovanju se mi zdi izjemno pomembna. Mi imamo na Univerzi v Ljubljani v zadnjem času en tak primer, ki je sicer nov študijski program multimedija, kjer smo se povezali z elektrotehniko, z računalništvo in informatiko, FDV, AGRFT. Tukaj se pa nismo ustavili, potem smo pa to povezali še s
podjetij, ker smo želeli, da je ta študij za študente brezplačen in ker je to v teh časih težko zagotoviti, smo pač pritegnili še podjetje, ki ta študij sofinancirajo. In ta študij je izrazito interdisciplinaren, ni mogoče toliko tehnološko interdisciplinaren, ampak je pa interdisciplinaren, ker so se pač povezali tehnologije tudi z temi družbenimi in ostalimi vedami. Tako da imamo en tak zelo lep primer, ki ga bomo seveda nadaljevali, pričakujemo, da bo zelo dober opis. Prvi opisi so že, ne? Pravzaprav potekajo zdaj, tako da računamo, da bo številka vsaj dvojna po razpisanih testih. Tako zanesljivo in bomo to gojili naprej. To je eno, drugo pa, kar smo upeljali, smo pa v bistvu v povezavi z Finsko pripeljali v Slovenijo en projekt Demola, skupaj z Univerzo v Mariboru, kjer se povezujemo Univerzo v Mariboru in Univerzo v Ljubljani, ker pa točno gre za to, in tukaj podjetja že sodelujete, da podjetja dajo problem in mi skupaj sestavimo študente različnih fakultet, ki se tega problema lotijo, delajo na njem 3 mesece, potem pogledamo, ali bi to šlo zdaj bolj resno naprej, ali se bomo tukaj ustavili. Kar nekaj tega se je začelo dogajati. No in če nadaljujemo to misel skozi karierne centre, prav strani vas delodajalcev, velikokrat slišimo, da je treba krepiti veščine, torej dodatna znanja, ne samo znanja posameznega področja, zato tudi upeljujemo tako na horizontalne predmete oziroma predmete iz obštudijskih aktivnosti, ki prav opolnomočijo študenta za malce širši obseg znanj, veščin in seveda tudi spodbudo sposobnosti, ki jih morda nimajo. Vse zato pa seveda potrebujemo čas, pa tudi denar, ministra žal ni več z nami, ampak zagotovo, da bomo pa morda našli v sodelovanju z vami. Jaz mislim, da to, kar je bilo danes pravzaprav že rečeno, je, kaj danes naša družba rabi, kreativnost. In če pogledamo zgodovinsko, se vedno vsi specializiramo, predvsej nekaj, in ta interdisciplinarnost nam omogoča to preseganje. In tukaj jaz vidim eno priložnost prvič strani univerze, se pravi, da mogoče projektno vsaj določene stvari zastavi se v mnogih primerih je to že, pravi, da ti dejansko priješ do sinteze znanj, da jih poskušaš aplicirati, to je kreativnost. Druga stvar, ki mislim, da je zelo pomembna pri teh študijih, če so res interdisciplinarne komunikacije med interdisciplinarnimi temi, ker dostakrat se zgodi, da se v bistvu pogovarjaš o isti stvari, pa tega ne veš, kar nekaj cajta. In to seveda pomeni določen časovni zamik in tako naprej. Se pravi, ena je spreminjanje miselnosti in seveda vedno večje povezovanje. Druga pa dejansko pospešitev ravno na tem področju skupnih ciljev, skupne vizije, kar je olajšano s komunikacijami. Ker specialnih znanj, jaz sem prepričan, res dovolj, moraš jih znati identificirati, moraš razumeti probleme eden drugega, se pravi ta raznolikost teh svetov v bistvu preko poslušanja, razumevanja, da se lahko precej Tudi današnji dogodek je namenjen prav tej vrsti komunikacije, o kateri ste govorili še gospod Podobnik, morda kakšno mnenje, sugestija glede tega? Mogoče še odgovor kolega, ki je komentiral. Jaz bi tako rekel, sem pred 6 leti dobil podporo Fotone ob toteke našega podjetja, nekako sorodna podjetja, saj bazični tehnologiji. In smo si želeli v Sloveniji neke raziskovalne skupine, kjer bi osnovne raziskave tekle za teme, ki se nas skupaj zanimajo. Takrat sva s kolegom iz Obzornika hodila praktično od konca do pilata in izredno težko je bilo priti do take skupine. Ja, se je fajn, kje ste bili pa pred 10 leti, zdaj že imam svoj program, svoj vrtiček in tako naprej. Ne može biti sramno, mogoče napačna beseda uporabno. Skratka, po dolgih mukah so na fakulteti za strojništvo, na katedri za optodinamiko, je bil en fizik, ki je iskal svojo možnost in je v to šel. To sem že preomenjal, po 4 letih se kaže prvi možni rezultati takega sodelovanja. Še enkrat, to je za manjša podjetja, za hitro rastoča podjetja, ki se dnevno ukvarjamo s svojimi težavami s tem, kako bomo preživeli razne srnjene
atmosfero, kako bi se temu približali. Mi želimo znanje kupiti, če je. Če ga ne bomo kupili, pa nas bomo morali gotoviti dejstva, da samo na lastne sile se ne moramo upirati. In primer čisto izpred pol leta je, ko smo se želeli usmeriti neko novo družino, neko novo generacijo laserjev, smo se dali taka znanja pri nas. Jih ni bilo in zdaj v končni fazi smo bomo zaposlili človeka, pa pač ne pri nas, ampak na nivoju koncerna v Nemčiji, ki je tako znanje prinesel iz inštituta Lezidanskega centra v Hanovru. Zdaj, v tem trenutku še vedno velja, da bomo v končni fazi po 2 letih predvidenega projekta to raziskovali, to proizvodno teh laserjev dobili v Slovenijo, ni pa nujno, nikoli se ne ve, kaj bo še 2 leti. Skratka, še enkrat odpiranje vrat so strani. In obratno, to smo že slišali, gospod Bobinac. Rad bi z vami podelil še mogoče samo 2 kratki zgodbici, ki sta vezani na sodelovanje in ki kažeta na to, da se neki dan tudi naša dobra izkušnja je recimo na ravni izredno dobrega sodelovanja tudi z Akademijo za likovno umetnost. Namreč oddelek za industrijsko oblikovanje izredno dobro sodelujemo, ne nazadnje tudi zato, ker je pravzaprav vizija gorenja v dizajnu usmerjena inovativnost. Kot rečeno, delamo blagovno znamko, ki je za končnega uporabnika. Ne nazadnje tudi profesor Smrdej bil dolgoletni šef našega oblikovalskega studija. Ampak morda še ena bolj zanimiva zgodba za danes je pa tale. Ena izmed naših zadnjih zelo inovativnih in dobro sprejetih rešitev na tržišču je tako imenovani iCook. Ne vem, če to poznate, ampak to je zgodba, kjer praktično senzor na pokrovki nekega lonca piskra komunicira z ploščo, kuhinjsko indukcijsko kuhalno ploščo, na ta način, da praktično lahko kuhaš v pari in to v samem štedilniku, v samem loncu. To pomeni po drugi strani tudi to, da ti mleko ne more skipeti, da lahko kuhaš v vodi in zato ne rabiš neke pečice, ampak preprosto piskar, po domače povedano. In to se mi zdi zanimivo zato, ker je ta inovativna rešitev, tamle je naš razvojnik, glavni je Boštjan Pečnik, ki je vzpostavil en kontakt z enim vrhunskim inovatorjem v slovenskem prostoru, ki je seveda našel na enem segmentu eno vrhunsko rešitev, jo tudi patentiral, ampak jasno je, da njegova moč trženja ni bila dovolj velika, da bi lahko to inovativno rešitev potem speljala na mednarodne trge. In tu potem nastopi neka multinacionalka, ki se v tem primeru pač reče gorenje in smo vsi lahko zadovoljni. In ta inovator je absolutno izhajal iz našega izobraževalnega sistema, naša univerza, naše šole in tako naprej in je zelo dobra praktična povezava nekega patenta se strani malega mikropodjetja, posameznega inovatorja in neke firme, ki potem lahko tako rešitev v nekem širšem segmentu spravi na trg. No, kot veste, bomo predstavili za zaključek današnjega zbira 8 finalistov za najmanj inovacijo, torej Rektorjevo nagrado za inovacijo leta. In zdaj je to dobra priložnost, da boste našli prav spet neko novo rešitev, zdaj pa mi ponujamo kar neposredno tukaj, da najde prostor v vaših podjetjih. Študenti, raziskovalci so nam šli to star 19 primerov takšnih vrst rešitev prijavili v izbor. In tudi gospod Petrič je bil med tistimi, ki je presojal, kdo bo sploh šel v finale. Jaz moram še nekaj povedati. Prej sem rekel, da je pač treba spremenjati najprej sebe pa okolje. Glede, mi trenutno imamo, predvsem na tehničnih fakultetah, izobraževanje, ki je strogo specializirano. Vam pridejo inženirji, ki imajo malo ekonomskega znanja. Obravnavanje konkretnih projektov v podjetju, ki seveda imajo določeno ekonomsko aplikacijo naprej in seveda tudi tržijo. To je prvo. Tudi treba določene programske spremembe napraviti. Druga stvar, ki je potegnila, recimo zahodno države, je tukaj malo dualna oblika izobraževanja. Tam se premalo govori v Sloveniji. Zato, ker ti zelo hitro želiš, da ti pride inženir v podjetje, da ti začne ustvarjati dodatno vrednost. In kolikor pride res to iz specialistov, kar smo prej govorili, čeprav je tudi interdisciplinarnost lahko pomembna.
tudi je potrebno. Ne. Sam je težko, recimo, mlade ljudi, če smo pošteni, ne. Tisti, ki 4-5 let študira, ko pride v podjetje, rabi še 4-5 let, mi ga moramo pripraviti v podjetju do tega, ne, oziroma na univerzi do tega, da bo uporabno. Treka bo uporabno, treba zaposljiv. Zato tudi imamo danes veliko stopnjo zaposljivosti, ker se vsak boji mlade ljudi, ki se zaposliti, ker ima svojih težav. In tu bo tudi treba spremenjati. Na univerzi programsko pogled, kaj lahko napravimo, da lahko potem dobimo bolj kvalificirane, tudi ekonomsko izobražene inženirje in tudi ekonomiste za delovno-tehnično predstavljanje. In to so te horizontalne vsebine, o katerih smo prej govorili, da pa že nastrpno nekdo čaka vprašanje. Izvolite. Boris Berič, pozitivčki del, ki so tudi v bistvu inovator. In bi rad pozoril na eno zadevo, ki je danes aktualno, to je Open Innovation. Danes vemo v bistvu vse tehnologije gre eksponencialno, se razvija na različnih področjih, eksponencialno in v bistvu teh specialnih znanj po svetu je veliko. V svetu tudi obstajajo podjetja, ki ta specialna znanja oziroma ti znanstvenike, raziskovalce iz celega sveta povezujejo in lahko naredijo hiter, zelo kratkim časom neko specifično rešitev. Kaj to pomeni tudi za Slovensko univerzo je, da mora biti bolj agilna, bolj fleksibilna, bolj hitra. Se pravi, čas od ideje do realizacije mora biti zelo čim krajši. Ker v bistvu danes je možno, če ti identificiraš dosti dober problem. Glavni problem je najti problem, ki je dejansko problem, ne samo nek navidezni problem. Potem lahko najdeš ekipo ljudi, 20-25 po celem svetu in ga rešil v 3 mesecih. Ali je to Slovenska univerza, ali pa iz Izraela, ali pa iz Švedska, ali pa kjerkoli. Naj povem, da se ponovadi kar povezujejo univerze v tem, ker je tukaj pravzaprav ta globalni zbir znanja. Ja, in to za v bistvu za gospodarstvo na to v bistvu je dobro, ker vi lahko dobite specialiste kjerkoli, kadarkoli. Univerza je tele mogoče mora nekaj narediti. In v bistvu reč živimo danes v takem času, ker so možne stvari, ki včasih niso bile možne. Znanje je globalno, ga lahko dobimo kadarkoli. To je, v bistvu so plusi in minusi. Ni zdaj dovolj biti nek specialist, jaz ne vem, to pa to malo, ampak to povezovanje je možno preko interneta. Vse je možno, ne? Samo najti treba pol, mogoče v Sloveniji nek skupen jezik, da bi skupaj nekaj naredili, da rešimo to našo državo. Hvala lepa. Ker je to prostor univerze, gospodarstva, razmišljanja tudi o prihodnosti in inovacijah in tudi glede na to, kar je bilo danes rečeno na okrogli, mislim, mogoče ena pobuda, da skupaj skušamo razmišljati gospodarstvo in univerza in namreč tudi to od strani politike. Kako v času, ko opažamo kar precejšen trend odhajanja mladih, predvsem izobraženih, torej to ne gre za trend s trebuhom za kruhom, ampak gre z možgani poiskati priložnost, kjer lahko bolje in uspešneje živim. Če je to trenutno situacija, ki je dejstvo, kako pravzaprav pogledati za nekaj korakov naprej, kako ohraniti stik z ljudmi, ki odhajajo, zdaj se temi mladimi, ki recimo fakulteta, univerza ve, kdo so posamezniki, kako jih spremljati, kako pa biti pozoren na delo, ki ga upravljajo, ki je v tujini, da je lahko potem tak posameznik stik in da ima priložnost, recimo, ne vem, nekdo se ukvarja z nekaj, kar je lahko zanimivo za Gorenje, za Kolektor, za katerokoli podjetje. In če univerza tista, ki nekako spremlja karijere svojih nekdanjih varovancev, lahko tista, ki lahko ponuja izjemno storitev povezovanja in informacij, kaj se kje na drugem koncu sveta dogaja. In s tem ohranjamo, pravzaprav to res bi lahko ohranili dobro povezavo z slovensko diasporo in potem tudi odhodi mladih ali pa starejših v tujino ne bi bili nacionalna katastrofa, ampak bi bil preprosto del sodobne mobilnosti in pretoka sveta, kjer ljudje prihajajo, odhajajo, se vračajo nazaj z novimi znanji. V Združenju menedžer se te debate, kar že čedalje več pravzaprav vrtijo in razmišljamo, iščemo, kdo so pravzaprav še lahko partnerji, ki jih te stvari zanimajo, kako vzpostaviti sistem, ki ga lahko pravzaprav spremljamo in jo uporabljamo. Naj seveda povem, da vrsto teh aktivnosti že teče, ker imamo karierne centre Univerze v Ljubljani, ki seveda tudi spremljajo karijere. Je pa tako, da mora vsak diplomant biti pri volji, da deli podatke o karieri z nami, ker tukaj imamo tudi določene zavezanosti z
vidika informacijskih in sicer podatkovnih občutljivosti, ampak vendarle veliko takšnih smo, da nagovarjamo, da najprej gredo v tujino, zato da se na nek način globalno zavestijo vsem tem, kar se dogaja v svetu, ampak da seveda, če tudi pridejo nazaj, se prebudovitnimi znanji, verjetno to tudi za nas vse največji izziv. Še kakšno vprašanje morda? Še eno? Vanja, Center poslovne odličnosti Ekonomske fakultete. Bolj komentar mogoče kot vprašanje. Ekonomska fakulteta se že skoraj desetletje pojavlja kot primer dobre prakse sodelovanja z gospodarstvom v mednarodnem visokošolskem okolju. Ampak to ni bilo čez noč. Mi smo izjemno veliko investirali v to, da so podjetja spoznala, kakšne so pravzaprav priložnosti tega sodelovanja. Gre za to, da se mi zdi, da je vloga izobraževalne institucije ta, da podjetjem pokaže, kaj lahko tista korist, ki ga sodelovanje s podjetjem lahko prinese. In mi imamo zares odlično sodelovanje, recimo 5 ustanoviteljev Centra poslovne odličnosti, gospod Pinac, gospod Petrič, oba sta člana našega sveta. Oni so skupaj z nami soustvarjali ustanovitev Centra poslovne odličnosti, dajali ideje, nam pomagali. To je bil vzajemen projekt. Ampak to so podjetja, ki se že dolgo časa zavedajo te koristi. Je pa ogromno podjetij, ki enostavno ne vejo, kaj lahko s fakulteto počnejo. In v teh primerih je naša vloga, da stopimo do podjetij že z izdelano idejo, kaj je lahko tisto, kar fakulteta ponudi. In iz izkušenj vam povem, da če stopiš v podjetje, potrkaš na vrata, daš predlog in jim poveš, kaj to podjetje lahko dobi koristnega od tebe, je podjetje pripravljeno sodelovati. Hvala. No, jaz sem hotel samo dodati vprašanje v gospe Sonje Šmuc, da smo začeli vzpostavljati, rečemo temu svetovno mrežo Univerze v Ljubljani, v katero želimo povabiti vse, ki delujejo v akademskem okolju, zaenkrat imajo nek stik ali so imeli stik s Slovenijo poprej ali z našo univerzo, tako da bi si razširili možnosti za izmenjavo znanja študentov, tudi pri zaposlovanju bi radi bili bolj odprti. In seveda nekateri nas opozarjajo na to, da se ne smemo ustaviti zgolj pri akademskih krogih, ampak tudi na uveljavljanje ljudi, kot so inženirji, ki so se uveljavljali v razvojnih podjetjih po svetu in tako naprej. Tako da mislim, da je to eno od odgovorov, ki ste anticipirali, da bo Damo lahko še enega, da bomo bližje vam gospodarstvu spostavili poseben zavihek na osnovni spletni strani Univerze v Ljubljani, imenuje se sodelovanje z gospodarstvom in širšim družbenim okoljem. In tam vsaka od naših fakultet in akademij niza storitve, za katere meni, da jih lahko bodisi skozi svoje institute, bodisi sodelovanje s profesori, študenti, skozi študijske programe, že vzpostavljene storitve laboratorijev, ponudi vam gospodarstvo, tako da zelo vabljeni, da večkrat tudi na dan priklikate. Najlepša hvala za enkrat. Jaz mislim, da smo prišli do tistega sklepnega trenutka, ko lahko rečemo, da je veliko izzivov za izboljšanje, da je veliko izzivov za dobro sodelovanje in da mora seveda sodelovanje priti z vseh strani. Primeri dobrih praks, pa tudi tisti, ki so nas naučile, kako smo lahko še boljši. Mislim, da nas zdaj tudi od temu, da vsi skupaj strnemo vrste in iščemo rešitve predvsem zato, da najdemo pravo pot do napredka, razvoja. Ta se ne ustvari čez noč, kar je bilo lepo povedano, ampak z vztrajnostjo, z pogumom, z inovativnostjo in kreativnostjo, o kateri smo pravzaprav razpravljali celo dopoldne, in seveda z duhom pogumne podjetnosti, ki ni nujna samo podjetniška, ampak preprosto naša kultura. Tako da res najlepša hvala vsem gospodarstvenikom, da ste delili svoje misli z vami, ko bomo drugo leto jih delili ponovno. Upam, da boste prinesli še kakšne dobre primere praks in da boste rekli, tole pa smo že izboljšali vsi skupaj. Zdaj pa kar predam tam še besedo drugemu, pravzaprav kartonu, kot veste, imamo mi veliko odličnih umetnikov, tako rekoč olimpijcev v umetnosti in posebnost naše univerze je, da bomo tudi dobre umetniške akademije. Hvala vsem, da ste bili z nami in seveda ne pozabite, finalni del današnjega dneva pravzaprav še prihaja. 19 dobudnežev s svojimi ekipami, 8 finalistov, ki smo 3 nagrajenci za
inovacijo, rektorjevo nagrado leta 2014. Hvala.